smo začeli. Pozdravljeni vsi skupaj na današnji okrogli mizi na temo krize feminizma rezervnega boja. Jaz sem Ajda in z nami so danes dr. Živa Humer, ki je raziskovalka na Mirovnem inštitutu. Se ukvarja predvsem s študijami spolov, politikami enakosti spolov in socialnimi politikami. Pozdravljeni. Potem Metka Roksandić, predsednica Ženskega lobija Slovenije. Pozdravljeni. In Tibor Rutar, doktorski študent sociologije na Filozofski fakulteti. Najprej bomo povedali nekaj besed za uvod, potem bomo predali besedo gostom in na koncu bo seveda čas tudi za vaše vprašanje. Gospodarska kriza ima hude posledice za tiste družbene skupine, ki so že tako deprivilegirane. Med njimi so tudi ženske in prav njih kriza prizadeva na dva načina. Neposredno zaradi izgube in negotovosti njihove zaposlitve in posredno zaradi zmanjševanja proračunskih sredstev za javne storitve in socialno pomoč. Kriza je na začetku neposredno prizadela predvsem moške zaradi sesutja gradbenih panog, v katerih prevladujejo. Vendar so ženske sedaj bolj in trajneje prizadete zaradi njenih posledic, saj vlade po vsej Evropi izvajajo varčevalne ukrepe, ki manjšajo proračunska sredstva predvsem javnemu sektorju, v katerem so ženske najbolj zastopane. Tako postajajo ženske tiste, ki nosijo največje breme krize. Zakaj? Kot že povedano, zaradi zmanjševanja števila zaposlenih v javnem sektorju. V nekaterih državah članicah se je število zaposlenih v javnem sektorju zmanjšalo za 25%. Poleg tega so se v javnem sektorju zmanjšale ali zamrznile plače, pogodbe za določen čas pa pogosto niso bile podaljšane. Ženske so tudi tiste, ki večinoma skrbijo za druge družinske člane, torej otroke, ostarele starše, zato so ukrepi za zniževanje družinskih dohodkov, nadomestil za porodniški dopust in dodatko za enostarševske družine še povečali tveganje revščine zanje in tudi okrepili njihovo odvisnost od partnerjev. Ne nazadnje se zmanjšujejo tudi proračunska sredstva za socialne infrastrukture. Varstvo otrok, šolstvo, zdravstvo in oskrbo vzdrževanih oseb, kar posledično pomeni, da se ta odgovornost prenaša na gospodinstva, torej na ženske, ki tako začnejo opravljati še več neplačanega dela. Kombinacija teh različnih dejavnikov torej prispeva k nadaljevanju oziroma večanju neenakosti med spoloma, ter vodi, kot je zapisala dr. Brucer, krepitvi starih dihotomij javnega in zasebnega in poživljanju konzervativnih ideologij o družini in spolu, ki ženske izključujejo iz javnega ekonomsko-političnega prostora in jih ponovno potiskajo umetno izolirano zasebno sfero doma. Ta proces temelji na krčenju in oduzemanju njihovih socialnih pravic ter usporedno potekajočem prisilnem izstopu žensk iz trga delovne sile, ki se v najboljšem primeru izteče v novo obliko njihove le polovične, prekerne in vse bolj prekinjene pripuščenosti vanj. Torej Živa, najprej me zanima, katere kategorije prebivalstva kriza najbolj prizadene in na kakšen način? Najprej en lep pozdrav še z moje strani. To, o čem bom jaz danes govorila, je pravzaprav nastalo v projektu Ženskega lobija Slovenije. Smo sodelovali skupaj z Metko Roksandić in sicer je šlo za projekt Protikrizni ukrepi in enakost spolov. Nas je zanimalo v bistvu, ker vemo, da pač v Sloveniji je bilo v letih 2010, 2011, 2012 sprejeta zakonodaja, ki je dovedla vrsto ukrepov za zajezitev ekonomske in finančne krize, seveda pa v nobenem od teh ukrepov ni bilo, pač vlada ni analizirala posledic uveljavitve zakonodaje z vidika spola. Se pa prav to zanima, ne, v bistvu kako kakšne učinke ima kriza oziroma protikrizni ukrepi na položaj žensk in moških. In smo se tudi ugotovili, da definitivno pač protikrizni ukrepi krize vplivajo tako na moške kot na ženske, seveda so pa posledice so pa različne. Ne? Zdaj, če pogledamo, kar se tiče socialne zakonodaje, predvsem krčenja države blaginje, recimo zakon za uravnoteženje javnih financ, torej ZUJF, ki je bil sprejet leta 2012, je v bistvu kar konkretno posegel in prizadel številne v bistvu skupine. Zdaj, če gremo mogoče po vrsti, se ne bi kot mišla, da jaz sem tudi na kratko vprašanje, pa bi novo vprašanje, ali kar je govorili? Kar govorite, jala. Ja, kar je govorili, ok. Pa sproščeno. No, sem nisem vedela pač, kako je zdaj v redu. Zdaj, kaj se tiče skrbe, zdaj sem rekla, recimo ena od stvari je, ki bi se predvideva, oziroma eden od ukrepov je znižanje plač v javnem sektorju za 8% po uskladitvi plačnih nesorazmerij.
Zdaj, kaj ta ukrep pravzaprav pove, oziroma pomeni? V javnem sektorju vemo, da so v večji meri zaposlene ženske, sploh če pogledamo zdravstvo, socialno in pa izobraževanje. To so tri področja, kjer v bistvu je med vsemi zaposlenimi 80% žensk, dobrih 80%. In poleg seveda znižanja, ne, poleg tega seveda zniževanje bruto plač, v javnem sektorju posledično vodi seveda v naraščanje prejemnic in prejemnikov, seveda minimalnih plač v javnem sektorju. Skratka, ta ukrep a ne, posega bistveno bolj prizadane ženske, ker so pač številčne zastopane v teh, poklicih. Potem, če gremo pogledati starejše, na eni strani, kaj se je zgodilo? Znižanje letnega dodatka za upokojence proporcionalno glede na višino pokojnine. Tukaj je šlo, da je ta limit 622 evrov, skratka, ne, ki je tisti, ki katerih pokojnina presega 622 evrov, niso upravičeni do dodatka. Potem omejevanje najvišjih pokojnin na 1450 evrov in še en tak ukrep, ta je pa ključnega pomena, varstveni dodatek se šteje med socialne prejemke. Na, in kaj, kaj se je zgodilo, skratka, prej je bil varstveni dodatek del pokojninskega sistema, zdaj pa še med socialne prejemke. In na višino varstvenega dodatka vpliva recimo vse, kar se prišteva pod dohodke, ne, po spremembi zakonodaje se recimo prišteva sem tudi dodatek za pomoč in postrežbo, invalidnina, letni dodatek pokojnine. Ja. In če imamo recimo pred sabo podatek, ne, da je bilo med v letu 2011 med prejemniki varstvenega dodatka je bilo 69% žensk, skratka dve tretjini žensk. Ne? Zdaj, zanimivo, ne, za leto 2012 tega podatka po spolu ni mogoče dobiti, ampak lahko predvidevamo, a ne, da je seveda večje število žensk izgubilo pravico do varstvenega dodatka. Recimo, če omenem samo eno številko, a ne, recimo leta 2011 je bilo število prejemnikov in prejemnic varstvenega dodatka 46.746, leta 2012 le še 13.000. Potem, pravica do varstvenega dodatka je postala odplačna in podvržena omejitvi pravice do dedovanja. To pomeni, da varstveni dodatek se vrača pač državi, ampak ga ne vrne oseba, ki ga je prejemala, ampak njeni potomci. In zato tudi recimo iz Centra za socialno delo, to so informacije iz terena, opozarjajo v bistvu na hudo stisko starejših in to sami se po medijih kar naprej govori o tem, ki so se začeli številčneje odpovedovati, množično odpovedovati varstvenim dodatkom zaradi določila nove socialne zakonodaje v zvezi z zaznambo na premoženje. Ne? Na drugi strani se pa domovi za starejše praznijo, ker bodi si starejši ne zmorejo več stroškov, plačevati stroškov skrbe in nege, prav tako tudi ne njihovi otroci. Ne? In na drugi strani pa že dobivamo informacije, da se Centru za socialno delo, ki poročajo v bistvu o porastu nasilja nad starejšimi strani bližnjega sorodstva, zlasti otrok. Kar se tiče pokojnin in mezaletni dodatek, to kot sem že imela 622 evrov, več kot polovica vseh upokojencev in upokojenk v Sloveniji prejema pokojnino, ki je nižja od 622 evrov, pri čemer je to približno dve tretjini žensk. Stopnja praga tveganja, stopnja praga revščina pa je 606 evrov za leto 2012, kar pomeni, da je praktično polovica upokojenih v Sloveniji živi v bistvu tik pod nad pragom, skratka živi v revščini. Ne? In na eni strani številčno odpovedovanje varstvenih dodatkov pa seveda vodi v še ranljivejši položaj že tako v bistvu ranljive skupine starejših žensk in moških seveda počeva pa stopnja tveganja revščine se povečuje v bistvu starostjo in spolom osebe. Potem, če gremo pogled naprej, če gremo na družinske prejemke, plačilo vrtca in tako naprej. Kaj ZUJF uvede? Plačilo vrtca za drugega otroka ni več brezplačno, ampak je v višini 30%, za tretjega otroka je brezplačno. Potem pomoč ob rojstvu otroka in dodatek za veliko družino. To so bile pred tem v bistvu univerzalne, to so bile univerzalne prejemke, univerzalne pravice, z
zdaj po tej novem je to vezan na cenzus povprečne plače. Porodniško nadomestilo, tako so te prvi tri mesece, prvi mesec pred rojstvom otroka, dva meseca po rojstvu otroka, je še vedno 100% nadomestilo plače, medtem ko je nadomestilo za nego in varstvo otroka, zniženo iz 100 na 90%. In pa starševski dodatek, ki ga prejmejo ženske, ki niso zaposlene, se je sicer nekoliko dvignil in pa potem spremembe pri otroškem dodatku. Določeni razredi zdaj so se združevali, v glavnem znižal se je in omejil dostop do otroškega dodatka. In kaj se je še zgodilo? V bistvu otroški dodatek je prvi v vrstnem redu prejemanja oziroma uveljavljanja pravic iz javnih sredstev. Tukaj so pa recimo predvsem prizadete enostarševske družine in če vemo, da recimo prevladujo enostarševske družine, kjer je ženska tista, ki je glavna hraniteljica družine, in da 2011 je bilo recimo med vsemi družinami 25% enostarševskih družin, od tega je bilo 84% družin mater z otroki. In število izplačanih otroških dodatkov recimo iz leta 2011 na 2013, če pogledamo številke, so se več kot samo prepolovili. Recimo ženske v enostarševskih družinah, če je bilo leta 2011 448 tisoč izplačanih otroških dodatkov, ki je bilo leta 2013 samo še 180 tisoč. Čisto zdaj na tako primerjavo, kaj se dogaja. Seveda, torej poleg enostarševskih družin, posledično so seveda ženske, ki so v teh družinah, ki so v slabšem položaju glede otroških dodatkov kot pred letom 2012. Ker namreč zdaj se tudi seveda preživnine se recimo uštejo v lastni dohodek družine pri uveljavljanju pravic do denarne socialne pomoči. Otroški dodatek se recimo ušteva v lastni dohodek družine. Ne? Potem so recimo v slabšem položaju se nedvomno družine s krediti, ki rešujejo recimo stanovanjski problem. Družina v najemnih stanovanjih, ki imajo nižji v bistvu razpoložljivi neto dohodek, ne, kot se pa ga dejansko upošteva pri odmeri. Potem v slabšem položaju so družine recimo z dijaki v starosti 15 do 18 let, zaradi izgube štipendij. In da kljub temu, da se je recimo otroški dodatek nekoliko zvišal, ampak se ni zvišal do te mere, ne, da bi recimo imelo štipendijo. No, in jaz bi skupaj ustavila pri zniženo nadomestilo za nego in varstvo otroka iz 100% na 90%. Recimo, to je en tak šolski primer, kako se povečuje neenakost med spoloma. Zakaj? Večinoma ženske koristijo ta dopust za nego in varstvo otroka, čeprav obstaja seveda možnost, da ne da si partnerja delita, ampak če gledamo podatke od 2008 naprej, je delež moških, ki koristi ta del, del tega dopusta ostaje isti okrog 5%, skratka 95% žensk koristi dopust za nego in varstvo otroka. In znižanjem starševskega nadomestila seveda država da tudi eno pomembno sporočilo, in sicer to, da je skrbstveno delo manj vredno od plačanega dela, kar seveda očekuje tudi na simbolni ravni razvrednotenja tega neformalnega skrbstvenega in gospodinjskega dela v zasebni sferi. Seveda ta ukrep v večji meri prizadene ženske, ki večinoma, kot sem že rekla, izrabijo ta dopust, še posebej pa ekonomsko ogroža revne ženske in, kot sem rekla, povečuje neenakost med spoloma. Ob tem bi mogoče dodala podatek oziroma oceno OECD-ja iz leta 2011, da predstavlja to neformalno delo, neplačano neformalno delo, ki poteka v zasebni sferi, skratka skrbstveno, negovalno, gospodinsko delo, da predstavlja v državah članicah približno 30-33% BDP-ja, v Sloveniji skoraj 40% BDP-ja predstavlja to neformalno delo. To vidimo, o čem v bistvu govorimo. Skratka, ukrepi, ki so znižali družinske dodatke, nadomestilo za dopust za nego in varstvo otroka, otroške dodatke, so seveda povečujejo tveganje revščine za ženske in ukrepijo odvisnost žensk od drugih družinskih članov, kar je tudi uvodoma povedano, ker so ženske tiste, ki seveda v večji meri koristijo socialne storitve in hkrati jih tudi v večji meri nudijo. Zato ima omejevanje in krčenje tovrstnih storitev večje posledice za ženske in seveda ogroža tudi njihovo ekonomsko odvisnost. In res je, že pred krizo ranljive skupine so v bistvu v času krize postale še bolj ranljive,
in z nekaterimi protikriznimi ukrepi so v bistvu nekatere skupine še bolj izpostavljene revščini in pa socialni neenakosti. Če recimo pogledamo podatke o revščini, ne, o stopnji tveganja revščine pa socialni izključenosti, mi vidimo, in to tudi Vesna Lesko še izpostavlja, ne, da ni seveda kriza, pa niso protikrizni ukrepi povzročili revščino. Ne. Revščina obstajala že prej v Sloveniji, imamo mi precej veliko stopno revščine že v obdobju, ne, tako imenih zlatih krav. Potem se pa to seveda samo še stopnjuje in trenutno so, kot sem že omenila, tudi zaradi same zakonodaje, varstvenega dodatka in tako naprej, in nizkih pokojnin seveda bistveno bolj izpostavljena revščini ženska enočlanska gospodinjstva, skratka ženske nad 65 let, ki živijo same. To je stopnja tveganja revščine, mislim, da več kot 30%. No. Mogoče bi jaz na tej točki zaključila, pa... Ja, me zanima, če bi lahko izpostavili, katere kategorije žensk so pa najbolj ogrožene, oziroma katerim se kriza najbolj pozna. Ženskam v enostarševskih družinah, starejše ženske, nedvomno, in potem z nekaj, recimo ženske, ki so bile že prej odrinjene, na rob so zdaj v bistvu, recimo, romske ženske. Ženske iz etničnih manjšin, migrantke, ampak nedvomno seveda tudi, če, ne vem, ženske, ta srednji razred ženske. Kaj pa mlade diplomantke? Ja, no, recimo, kar se pa tiče mladih žensk, če gledamo podatke o stopnji brezposelnosti in izobrazbi, se nam kaže, da je delež brezposelnih, visoko izobraženih žensk skokovito narastel od leta, mislim, da 2005 naprej. In se povečal, mislim, da je šel tam iz 10%, pa še nekaj, skrat, za 15 odstotnih točk se je povečal. Ne? Ker v primerjavi z moškimi, jaz mislim, da je tudi šlo pa sam za povečanje, priključen za 3 odstotne točke. Ne? In jaz mislim, da tukaj je, to je splet različnih dejavnikov, od segregacije trga dela, spolne segregacije, tudi na področju izobraževanja, skratka, jaz mislim, da je tukaj za več elementov, ki vplivajo na to, da, če smo ravno učili, smo lahko spremljali podatek, koliko je že brezposelnih, zdaj več kot 119 tisoč, no, prostih delovnih mest je pa koliko 700. Tako da, in tudi v povprečju, recimo, je razlika med iskalci in iskalkami prve zaposlitve. V povprečju iskalke prve zaposlitve, približno, mislim, da za eno 3 mesece dlje časa iščejo prvo zaposlitev kot moški kolegi. In povprečno doba iskanja prve zaposlitve je pa leto pa pol. In gre skoraj tam do 5 let. In to je konstantno, če gledamo podatke iz Zavoda za zaposlovanje, konstantno je ta razlika v bistvu med moškimi in ženskami. Okay. Hvala. No, kot je zapisano na spletni strani ženskega lobija, je njegov glavni namen krepitev moči žensk, vse njihove različnosti, spodbujanje enakosti spolov, boj proti vsem oblikam diskriminacije in nasilja nad ženskami, ter zagotovitev človekovih pravic vsem ženskam z njihovo aktivno vključenostjo v družbo in razvoj. Na kakšen način deluje ženski lobi? Se predvsem odzivate na aktualno dogajanje, na odločitve vlade ali delujete tudi na projektih? Če vam poveste o tem. No, torej, ženski lobi Slovenije, boste rekli takoj kot vsak odziv naprej, kakaj je tebe treba, ne? Kaj rabimo mi to društvo, če vendar smo ženske in moški enakopravni, enaki, ne vem, ni diskriminacije. V resnici, če zadeve pogledate malo bolj podrobno, vidite, da ni tako. Nekatere stvari imamo še zakorenine, ne, spravim iz socializma, kjer so bile popolnoma drugačne razmere, ampak razno razni projekti, ki jih danes delamo, in ta je eden izmed takih na številkah, pokaže, da v resnici nekateri ukrepi, sprejeta zakonodaja, ki je sicer napisana zelo, zelo z namenom, da je neutralna, mislim, ne vidiš na prvi pogled, kakšne so posledice, ko pa dejansko pogledaš posledice, pa vidiš, da so ukrepi različno učinkujejo.
Bom potem povedala en primer za vas, ko boste končali fakulteto, da boste videli, kako lahko en zelo krasen, na prvi pogled krasen ukrep lahko zelo različno prizadene ženske in moške. Zdaj, naše društvo je formalno nastalo 2009, skladno slovensko zakonodajo kot društvo, ampak kot gibanje se je začelo že 2001, potem se je preoblikovalo kot koordinacija ženskih organizacij in imamo nekaj konkretnih primerov na področju zakonodaje iz začetka 21. stoletja, torej iz časa približevanja naše zakonodaje in približevanja Evropske unije. Evropska unija namreč ima v svojih ustanovnih torej pogodbah o Evropske unije in o delovanju Evropske unije eksplicitno zapisano pravico do enakosti spolov, tudi pri plačilu za enako delo, medtem ko slovenska zakonodaja tega do vstopa v Evropsko unijo ni imela. Imeli smo samo ustavno pravico, da smo vsi, torej zagotovili smo vsi enaki pred zakonom v 14. členu, ne glede na spol in še vse druge osebne okoliščine, ampak to je bilo tudi vse, ničesar drugega ni bilo. No in že takrat je bil nastavek, da je ustavo predvsem odločanje žensk v politiki, se je dejansko nastal nastavek v ustavi, kjer je bila določba, da morajo kandidatne liste upoštevati kvotni sistem, torej da mora biti ustrezno število žensk na kandidatnih listah, potem so bili vsi zakoni o volitvah spremenjeni ali pa dopolnjeni ali pa ustanovljeni, torej zakon o volitvah v Evropski svet, zakon o volitvah v državni zbor in zakon o lokalnih volitvah, kjer se je dejansko uvedla kvota in to je bilo to gibanje in vsi ti zakoni so bili približno do leta 2006 prejeti. Torej, kaj mi zdaj počnemo? Ne? Mi na tem področju vam dala konkretne primere, da ne bomo filozofirali predolgo, ker pri nas na področju enakosti spolov začnejo vse službe in vsi tisti, ki ne vejo, kaj po vsebini pomeni, začnejo prepisovati zakonske določbe, ki pa nimajo v bistvu za človeka, ki tega ne pozna, ne vidijo vsebine. Naj povem, da smo v tem obdobju sprejeli Sloveniji zakon o enakih možnosti žensk in moških iz leta 2004 na pobudo in na zahtevo Evropske unije, kajti slovenski pravniki in pravnice so takrat govorili, da mi vendar imamo ustavno določbo, ki se neposredno uporablja, ampak evropski pravniki in pravnice so nas podučili, ne, da seveda zakonska pravica, ustavna pravica mora imeti izvedbo. To je univerzalna pravica, vsaka pravica ustavna ni neposredno izvršljiva. Torej, jaz kot posameznica ali pa kot posameznik tega ne moreš, torej rad potrebuješ zakon. Zato smo prišli do tega zakona in pa potem do naslednjega zakona o uresničevanju načela enakih možnosti je pa drugi zakon. Sto dva temeljna zakona z področja enakosti. No in mi se na to upiramo in zdaj povem nekaj konkretnih primerov, kaj počnemo. Eno je na zakonodajni plati. Spremljaš, kaj se dogaja, daješ predloge za spremembe, daješ svoja stališča. Drugo je, z projekti poskušamo ugotavljati, kakšne so dejanske razmere ne, na tem področju. In naj povem, da ta projekt, ki smo ga izvedli, protikrizni ukrepi enako spolov, je bil napravljen izključno z ciljem, da pokažemo vladi, da pri predlaganju ukrepov mora spoštovati zakonsko določbo. Zakon pravi, da mora opredeliti, torej predvideti, učinek ukrepov, ki so v zakonu zapisani na posamezni spol. In tega vlada v nobenih od bistvenih zakonov, od pokojninske zakonodaje, zdravstvene zakonodaje, če gledam zdaj vse te zakonodaje, nikoli ni storila. Nikoli. Čeprav je to zakonska zaveza in bi morala vlada biti prva, ki bi zadeve izvajala. In hoteli smo pokazati, da se to da narediti, da obstajajo podatki, čeprav nekateri nejavni, niso javni, ker če pogledate Zavod za zaposlovanje podatke na spletni strani, boste videli, da je redko, da je razdeljeno in skoraj ni podatkov javno objavljenih ženske moške. Praktično jih ni. Vedno je skupaj ali pa samo stopnja brezposelnosti žensk. Ne? In to je to. Več drugih podatkov ne boste dobili. Tako da moraš biti pravi raziskovalec in raziskovalka, da ugotoviš, kaj to pomeni. No, to je bil naš namen, da v bistvu pokažemo. Drugi primer, naj vam povem konkretno, pri zakonodaji in ki se tiče neposredno vas, ali pa se bo tikalo v prihodnosti, je, da je bil julija sprejet zakon o interventnih ukrepih na področju trga dela in starševskega varstva. Je zelo kratek, ampak njegov namen je, da delodajalci, torej spodbujanje zaposlovanja mladih do 30 let.
delodajalci, ki bodo za nedoločen čas zaposlili mlade do 30 let, so oproščeni plačila prispevkov socialnih za 24 mesecev, za 2 leti. In seveda določba je krasna, velja za vse. Ampak kako pa v Gen-I je pojavil se problem? Zato, ker so delodajalci seveda zelo praktični, tako je ugotovili, aha, kaj pa če ženska, mlada, gre na porodniško in na starševski dopust, pa jaz ne bom dobil tega prispevka. Ampak mora zaposliti za nedoločen čas, ne? Torej, zna se zgoditi, da, in veliko krat se to zgodi, zaposlitev bo za nedoločen čas, torej ni nevarnosti, da me odpusti, ne? In delodajalec bo dobil, na primer, za eno leto subvencijo, torej oproščen plačila prispevka, za drugo leto ne. Če bo zaposlil moškega, bo dobil za celi 2 leti. Torej, delodajalec bo prikrajšan. In zato so delodajalci nemudoma vprašali, kaj pa zdaj to, ne? No, mnoge nekatere zadeve bi bilo zelo enostavno rešiti, če bi zakon predvidel, ne, da se starševski dopust ne šteje v ta 24 mesta. Torej, se lahko podaljša, miruje za ta čas. Ampak to ni bilo storjeno. In zdaj ministrstvo za delo predilemo, kaj zdaj narediti. In nekateri pravniki seveda so se v ministrstvu znašli in so rekli, vsej, pač vse to je zadeva, pač ne, nima priznano. Ampak kakšen bo učinek? Učinek bo, da je delodajalec ne bo zaposloval žensk. Ne bo zaposlil mlade ženske. Zakaj? Zato, ker bo lahko v najslabšem primeru dobil samo eno leto plačane prispevke, drugo leto gre v njegovo breme. Pravzaprav drugo leto sploh ne gre v njegovo breme, ampak ne bo delovca, ker starševski dopust, da psa nam sira, izplačuje država. Ne? Izplačuje država, ne delodajalec. Ampak on tisto eno leto bo moral nekoga drugega zaposliti in ga v celoti plačati. V celoti, tudi s prispevki. Torej, zakaj bi se izpostavil temu tveganju? Jaz vam povem, 20 let sem delala v sindikati, vem točno, kak razmišlja in to vprašanje seveda je bilo takoj iz tega razloga. Zaposlovali bodo moške mlade do 30 let. Zakaj bi se matral in se sekiral in iskal drugega človeka in ne vem, kaj se. Torej, učinek te zelo dobre določbe zakonske bo učinkovala različno. In poznavajoč tudi sodbe Evropskega sodišča, kjer je jasno in eksplicitno obstajajo sodbe, da se zaradi materinstva, starševstva in tako dalje, ne sme povzročati, v bistvu ne sme, gre za diskriminacijo zaradi tega in to za neposredno diskriminacijo, neposredno. Torej, ženske zato, ker rojevajo, moški, ker ne rojevajo, posledice so različne. Ne zato, ker bi bila bolana, zato, ker bi rodila, ker je to biološka funkcija ženske. Nažalost je to tako in treba je narediti zakonu razliko. To ni bilo storjeno in zdaj je dilema. Zdaj, mi v ženskem lobiju seveda bomo do tega se opredelili, jutri bomo poslali ministrici pismo za kompletno argumentacijo in obrazložitvijo, ker smo 10 let nazaj pri oblikovanju zakona o delovnih razmerih to že, v sindikatih to že počeli. Torej, treba je zgodbo ponovno obrniti in pokazati to v bistvu to razliko. Ne. Druga stvar, ki se mi zdi zelo pomembna, je zakon o, zdaj je bila razprava, zakon o enakosti ženskih in moških. Zadeva je padla v Državnem zboru z zakonodajnim mnenjem zakonodajno-pravne komisije, ki preprosto ne razume, kaj je posredna diskriminacija, kaj je neposredna diskriminacija in kako učinkuje. Ravno to sem vam povedala zdaj. Na tem konkretnem primeru en ukrep, ki je v zakonu vse posod piše. Ukrep, ki učinkuje različno v samem svojem učinkovanju na posamezen spol, je treba dejansko prilagoditi na ta način, da bo učinkoval sorazmerno. Torej, treba je predvideti nekatere ukrepe. Ukrepi pozitivne diskriminacije so tisti, ki izravnavajo te razlike. In ukrep pozitivne diskriminacije bi bil, konkretno v tem primeru, ko vam razlagam, je, da bi v zakonu napisali, da se starševski dopust izvzema iz teh 2 let, torej se za to obdobje lahko podaljša. To je vse. In to je ta ukrep pozitivne diskriminacije. V življenju imamo pač ogromno situacij, da ko ženske v bistvu naletijo na težave, izključno iz tega razloga. In zato je treba dejansko zadeve pogledati. Eden izmed primerov je bil projekt in mi poskušamo s projekti to tudi dokazovati. Nekaj z zakonodajni pobudami predlogi, drugo pa z projekti. V letu 2011 smo naredili analizo
volilnih okrajev v sistemu volitev, v nacionalni volitev v državni zbor, ker se je vedno govorilo, zakaj je tako malo žensk. 20 let v slovenski zgodovini je bilo samo 12% žensk v državnem zboru. To je bilo ena izmed najmanjših procentov v celi Evropski uniji. In vedno so strokovnjaki razlagali, ženske ne volijo ženske, ženske nočejo biti kandidatke, nočejo iti se, nočejo odločati. In smo mi dejansko šli ugotavljati in smo naredili analizo vseh volitev v državni zbor. Po volilnih okrajih, po našem volilnem sistemu, imamo kombinacijo proporcionalnega in večinskega sistema v državni zbor. In naš sistem je tako famozen, da ti moraš točno vedeti, in mi smo dejansko naredili analizo vseh političnih strank, kam so ženske dali v svojih v volilnih okrajih, na katero mesto. In dokazovali in dokazali, da v 20 letih volilno telo, torej volivke in volivci, se ne odločamo po imenih, ampak preferiramo stranke. Mi smo politično opredeljeni. Naj vam dam konkretni primer. Zelo banalni, jaz vedno pravim. V Kočevju vi lahko na kandidatno listo SD-ja date kočevskega medveda, sploh ni pomembno koga, ker tam volilno telo preferira socialne demokrate, torej levo usmerjene. Na drugi strani lahko date Grosuplje, ne vem, najbolj znano slovensko ime na listo SD-ja, ni variante, da bo izvoljen, ker tam je SDS. In tako imate vi v vseh volilnih okrajih jasne preference, kaj volilno telo voli. In ker to stranke, tiste, ki so že dobro vedo, in seveda je zelo pomembno, v katerem volilnem okraju si noter. Ker tam, kjer je stranka že trikrat zmagala, je četrtič zelo velika verjetnost, da bo še četrtič zmagala. In kaj smo dokazovali? Ne? Da je mogoče v 8-10% so imele ženske možnost, da so tudi dejansko izvoljene. Torej, da so postavljene v volilne okraje na tista mesta, prvo mesto na kandidati listi, da je tudi v resnici lahko izvoljena. 88% so bile postavljene volilne okraje, kjer teoretične možnosti ni bilo, da bi bile izvoljene. In kaj se je potem zgodilo? Dejansko je imela ta analiza zelo velik odziv in zgodilo se je to, da so ženske znotraj strank se tudi postavili zase in rekli, ne grem, na pamet govorim v Piran, ker tam nimam kaj iskati. Jaz hočem iti tu, Ljubljana center. Tu je moja preferenca, ne? Ali pa v Kočevju, ali pa v Mariboru, ne vem, kjerkoli. Točno se je videlo, kje ima stranka dejansko možnosti za izvolitev. No in kaj se je zgodilo? Dejansko se je zgodil zgodovinski premik. Dobili smo 33% žensk parlamentov. 33. Pri istem volilnem sistemu, res da se je kvota zvišala, ne? Predlaganja kandidat, ker zakon govori, ampak še vedno bi lahko bile uvrščene na volilne okraje, kjer ne bi imeli nobene možnosti za izvolitev. Torej, nastal je en velik preboj. In nastal je preboj zanimivo tudi pri novih strankah, ker tam pa nismo, letos so se pojavili dve stranki, ne, letos Pozitivna Slovenija in Državljanska lista, ki nisi mogel predvideti, ne, ker ni bilo zdaj. Ne. Ampak zanimivo, Pozitivna Slovenija je pripeljala več žensk v parlament pod vse politične stranke v preteklosti skupaj. Več kot 12 jih nikoli ni bilo, zdaj je državljanska Pozitivna Slovenija pripeljala 16. Veste, kakva blazen, to je takšen preskok v razmišljanju, da je to neverjetno. Ne? No in ena izmed zadev je naših aktivnosti, da povežem zdaj, ker si je zaključek 16 dni mednarodnih aktivnosti boja proti nasilju nad ženskami. Zahtevali smo in bomo seveda tudi, so bile akcije za ratifikacijo konvencije Sveta Evrope, tako zvane Istanbulske konvencije o preprečevanju nasilja nad ženskami, kjer je Slovenija pred dvema letama podpisala, do danes ne ratificirala, torej potrdila v državnem zboru. Gre za prvi taki evropski dokument boja proti preprečevanju nasilja. Mi smo rekli zelo žlehtno, razmišljamo o tem, da je naš ministrstvo za pravosodje tisto, ki najbolj nasprotuje ratifikaciji. Nihče ne ve formalno zakaj, ne dajo na mizo argumentov zakaj, ampak mi špekuliramo, bom rekla, da gre tudi za osebno preferenco morda ministra, ki je preteklosti imel težave z nasiljem. In je vprašanje, zakaj
zadeva ne gre naprej. Ampak glede na ta pritisk, predvidevam, da se bo tudi to zgodilo. Torej, mi v svojem delovanju delujemo samostojno, se povezujemo tudi z ženskami v političnih strankah, tudi z naprednim, bom rekla, znanstvenicami, ne, ki delujejo na posameznih univerzah, vsaka na svojem področju. Ampak osnovno je, da je treba zagotoviti dejansko enakost žensk v družbi, družbenem življenju, ekonomskem, socialnem in političnem področju. To je veliko pekinška torej konferenca Združenih narodov, prva taka velika svetovna konferenca leta 1995 v Pekingu je bila, postavila je 12 področji, postavila je cilje in države, v svetovnem merilu so se zavezali, da bodo te cilje sledile, torej jih dosegale. 2015 je 20. obletnica, Slovenija bo morala dati seveda tudi na poročilo o tem, tudi veliko mednarodnih drugih dokumentov je in mi delamo zdaj konkretno, pravim, eno senčno poročilo, torej naših nevladnih ženskih organizacij za konvencijo Združenih narodov o boju proti nasilju nad ženskami. Država mora vsake toliko let napisati poročilo, seveda je to poročilo zmeraj zelo krasno, vedno se pove, kaj je bilo narejenega, nič se ne pove o tem, kaj je bilo storjenega korak nazaj, pa kaj je slabše, ne? To ne povemo. Torej, zato smo mi z nevladnih organizacij tisti, ki pač poskušamo osvetliti področja iz vseh vidikov. Toliko za enkrat. No, zdaj pa še Tibor. V enem od tvojih članov so prebrali, da spolne neenakosti ne gre obravnavati kot neodvisne od specifičnega načina delovanja kapitalizma. In me zanima, če bi lahko razložil, kako marksistični feminizem prispeva k razumevanju odnosov med spolnimi. Ja, najprej hvala za povabilo, pa hvala pač vsem, da ste v tako velikem številu prišli. Zdaj, jaz se bom malo oddelil od te debate, od te diskusije, ki ste jo kolegice tako fajn, tako pronicljivo razvili, mislim pač, ta odnosnost med ženskami in kapitalističnimi krizami, mislim, da je empirično zelo otipljiva postala. Upam, da pač ne bom preveč zdaj ezoteričen za to zelo prizemljeno razpravo, če bom pač imel pozoren, ampak od mene se pričakuje, da nekaj o marksističnem feminizmu povem, tako da bomo pač na malo bolj teoretski ravni operirali. Zdaj, verjetno ste tukaj pač večinoma dodiplomski pa podiplomski študenti, tako da vam je znano pač, da se proti Marksu in posledično seveda marksizmu in marksističnemu feminizmu pogosto pač proži razne očitke ekonomskega pa razrednega redukcionizma, ne, sploh iz zdaj zelo modnih poststrukturalističnih je vredigam vse prisoten, pa tudi iz nekaterih bolj recimo klasičnih socioloških figur, kot sta ne vem, Anthony Giddens pa Jürgen Habermas, pač stalno očita, da marksizem zreducira vso pisanost družbenega življenja pač na neko sfero ekonomije, na ekonomsko bazo, karkoli že to pomeni, pač ponovadi ti kritiki ne povejo kaj več o tem, ali pa, da se ta bogata pisana, oziroma bogat pisan proces konstitucije posameznikove identitete, oziroma posameznikovih identitet, ne, ker identitet je neskončno, ali pa njegove politične subjektivitete, pač, da se tega ne da zvesti, tako kot to naredi marksizem, preprosto na razredno identiteto. Ne? In da moramo biti bolj inkluzivni, da ne moramo vsega razumeti prek razrednega boja. In kar je tudi simptomatično za te kritike, je seveda, da niso ti ljudje pripravljeni nositi bremena svojega dokazovanja. In zdaj jaz ga z veseljem prevzamem nase in na bolj rigorozen način pokažem, zakaj pač marksizem oziroma marksistični feminizem ni neka redukcionistična paradigma, ampak ker nimamo časa, mogoče potem v diskusiji. Zaenkrat bom samo pač v nasprotju s temi trditvami jaz zatrdil, da pač nikakor ni res, da marksistični feminizem, če je narejen tako, kot mora biti, zreducira oziroma da trdi, da pač razredni boj, najpomembnejši politični boj, ali pa da je edini družbeni antagonizem, da je edini odnos nad vlade, pod katerega so pa subsumirani vsi ostali, spolna neenakost, in pač nikakor ne moramo zvesti celotnega procesa konstitucije posameznikovih identitet na njegovo razredno pripadnost. In enako nikakor ni res, da pač marksizem trdi, da se da vso pisanost družbenega življenja zvesti na to neko črno skrinico, ki se reče ekonomija.
karkoli že pač to, to pomeni. Zdaj, ok, če marksistični feminizem torej ni redukcionističen, kaj pa je? Ne? Jaz mislim, da je vsaj tri stvari, oziroma da vsaj tri stvari ga delajo in to so dosti banalne stvari pravzaprav. Verjetno se nam bojo tako zdele, ampak te tri banalnosti mislim, da ga delajo, oziroma da ga postavljajo svetlobna leta pred ostale poskuse teoretiziranja spolne neenakosti, naprimer danes modnega poststrukturalističnega ali pa liberalnega feminizma. In prva je, in to je res pač nek truizem, no? da pač za razliko od teh poskusov, ki sem jih omenil, razumevanja spolne neenakosti, pač marksistični feminizem tako zelo pretenciozno očitno zatrdi, da pač različnih družbenih antagonizmov, da različnih odnosov nad vlade, spolna neenakost, razredni boj oziroma razredna delitev, etnična diskriminacija, rasizem in tako naprej, da vse to, da vse tega ne moramo razumeti, če jih ne pojmujemo pač kot medsebojno temeljno prepletenih. Torej, ne moramo razumeti spolne neenakosti, če jo izoliramo, če jo obravnavamo neodvisno od pač nekih drugih družbenih antagonizmov, če jo obravnavamo kot neodvisno od drugih elementov sodobnih družb in torej pač stvari ne obstajajo v družbenem vakumu. Tako da treba je razumeti stvari skupaj. In identitetne politike, na primer, so en tak poskus, ki je dobro nameren, ampak ki bi jaz rekel, da je temeljno kompromitiran zaradi tega, ker poskuša razumeti vse različne družbene antagonizme ločeno, med seboj ločeno. Zdaj, druga stvar je ta in ta bo verjetno najbolj polemična, da pač vse odnose nad vlade, marksistični feminizem trdi, da so vsi odnosi nad vlade pogojeni s strani v kapitalizmu, neosebnega imperativa tržne konkurence. To ne pomeni seveda, da trg in tržna logika prežema vse poje našega življenja in z železno roko usiljuje svojo voljo mimo naše, ampak pomeni pa, da tako posredno kot neposredno to le počne, ne? Kot sta kolegici pred menoj zelo nazorno pokazali, kakšne so posredne posledice tega. Zdaj, tretja stvar je, in ta se meni zdi najbolj ključna, da v nasprotju z poststrukturalističnim feminizmom ni diskurzivno redukcionističen. Pač ne, poststrukturalistični feminizem, ne, če ste brali hegemonijo in socialistično strategijo od Ernesta Laclaua pa Chantal Mouffe, to je pač nekaj, kar vsi cool pač najstniki in študenti danes berejo. Ta teorija, ki jo ona dva razvijata v tej drobni knjižici, pač pravi, da odnosi nad vlade oziroma družbeni antagonizmi obstajajo šele v trenutku, ko so diskurzivno artikulirani. Skratka, ne, pač če mož pretepa ženo, ona ni v družbenem antagonizmu, njun odnos ni inherentno konflikten, dokler ona tega diskurzivno ne artikulira, pač torej tega, da jo tepe vsak dan po večeri. In zdaj meni se to zdi skrajno politično regresivno in mislim, da se je smiselno od tega umakniti in reči, da pač stvari obstajajo ne glede na to, ali so diskurzivno artikulirane ali niso. Skratka, no, to, kar marksistični feminizem dela marksistični, je v bistvu ena taka metodološka trditev, pa recimo izhodiščna točka, ki si jo vzame za preučevanje spolne neenakosti, ne? In to je, da pač produkcijski način, pri čemer vsega produkcijskega načina ne razumemo kot neke ekonomije, kot neke črne skrinjice, kot ne vem, gospodarstva, ampak preprosto kot skupek družbenih odnosov, v katere so ljudje vpeti, pač ko živijo svoje družbeno življenje. Skratka, da ta produkcijski način oziroma bolj natančno specifična oblika odnosov, družbenih odnosov, v katere ljudje vstopajo v procesu ustvarjanja svojega življenja vsak dan, da ta specifična oblika teh odnosov modificira pojavno obliko različnih odnosov nad vlade. Kaj to pomeni? Pač ne, spolna neenakost, samo umevno je, da spolna neenakost ne začne obstajati šele z vznikom kapitalizma. Pač spolna neenakost, da se tudi antropologi med seboj ne strinjajo čisto, ampak recimo, da je kar velik konsenz, da spolna neenakost obstaja vsaj od začetka prvih razrednih družb. Kar marksistični feminizem poudarja je, da kljub temu, da obstaja spolna neenakost že tisočletja, ni to nekaj, kar bi bilo pač z biologijo določeno. Pač ne gre za to, da so moški inherentno
diskriminatorni do žensk, ali pa da, da spolne neenakosti preprosto ne moremo odpraviti, razen če vse moške pobijemo, ampak da je, da je pa spolna neenakost nekaj, kar, je, kar, kar nastane na področju družbenega. In kar kljub temu, da obstaja že zelo dolgo, se spreminja, se stalno spreminja. Torej, ta esenca, ki je spolna neenakost, spreminja svojo pojavnost, svojo pojavno obliko v različnih produkcijskih načinih. Pač, spolna neenakost je popolnoma drugačna v kapitalizmu, kot je, na primer, v feudalizmu ali pa v antičnem sužnjem lastništvu. Tako da to, to je mogoče, kaj je marksistični feminizem. Zdaj, bolj konkretno, kakšne odgovore na to, kar ste kolegici z empirijo naslovili, torej kakšne odgovore v zvezi s tem lahko ponudili, pa rekel vsaj tako. Zdaj, tisto, kar spet ga dela superiornejšega od nekih mainstream poskusov za popadanje spolne neenakosti, je to, da ne zavrača uvidov Marksove kritike politične ekonomije. Zdaj, lahko se prepiramo o tem, a je Marksova teorija vrednosti, ki jo je formuliral na podlagi svoje kritike klasičnih političnih ekonomistov, tista najbolj, najbolj zadovoljiva analiza kapitalizma, ali ne, zdaj o tem se lahko pogovarjam, jaz mislim, da je, ampak če kdo misli, da ni, pač se z veseljem pogovorim z njim o tem. Ampak skratka, kar dela torej feminizem, ki temelji na, na takšni analizi superiornejši od ostalih, je, na primer, da se zaveda, da so pač kapitalistične krize endogene. Da so endogene in da so ciklične. To pomeni, da v kapitalizmu pač krize ne vznikajo zaradi, ne vem, neke pohlepnosti kapitalistov ali pa zaradi nesposobnosti politikov. Ne pravim, da kapitalisti niso pohlepni ali politiki niso nesposobni, vsekakor so nesposobni in pohlepni, ampak to ni tisti temelj, zaradi katerega do kapitalističnih kriz prihaja. In kar to implicira je, da kapitalistične krize se bodo dogajale ne glede na našo voljo, dokler bodo pač obstoječa občevalna razmerja takšna, kot so. In da jih ne moremo upravljati, da jih ne moremo odpravljati, ne glede na to, pač, kaj mislijo naši politiki, da jih ne moremo upravljati ne z nekimi političnimi ali pa zakonskimi dekreti. Pač kapitalistična kriza obstaja, dokler ni vrednost obstoječega kapitala devalverana, da se lahko zažene nov cikl gospodarske rasti. Ne glede na to, koliko mi poskušamo spodbujati potrošno ali pa finančni kapital disciplinirati. No in druga stvar, ki sledi iz te in je pomembnejša, je, da v vsakič v kapitalističnih krizah pride do masovne desocializacije družbene reprodukcije. Ne, pride do tega, da se pač neke institucije, ki jih financira država s pomočjo davkov, ki so dedukcija od mase presežne vrednosti, ki se jo drugače investira za gospodarsko rast. S tem v nekih obdobjih prosperitete država zagotovi, da ženske vsaj niso tako na udaru, kot so ponovali, da pač ni jim treba 10 ur na dan se ukvarjati z otroki in pomivati za možem in tako naprej, ampak da pač imamo vrtce, da imamo šole in tako, da imamo neke skrbstvene centre in podobno, torej da se vsaj nekaj tega, kar pade na pleča žensk, socializira, torej da družba to upravlja. Ne? Zdaj v času kriz, ker pride do pač kroničnega pomankovanja presežne vrednosti, se to nujno desocializira. V času kapitalističnih kriz se redko kdaj začnejo uveljavljati neki progresivni zakoni, ki bi zmanjševali spolno neenakost, ampak kaj tazga, kot sta kolegice tako fajn povedali, preobratno, ne, zgodi se frontalni napad na takšne institucije in zdaj v takšnih obdobjih seveda ta desocializacija družbene reprodukcije pade na pleča žensk. Ne. Leta 2011, če se ne motam, so ženske v Sloveniji opravljale enkrat več skrb tega gospodinskega neplačenega dela kot moški. Mislim, da 100 minut več kot vsaj po eni meritvi, no, po meritvi OECD, kot moški in podobno je EU povprečje. Medtem ko leta 2005, na primer, spet, če gledamo EU povprečje, ko še ni prišlo do velike recesije, je bilo tega manj. Še vedno so pač bile ženske tiste, ki so opravljale več dela, ampak bilo je tega manj. Tako da tudi to je ena pomembna stvar, ne? Da pač krize, da dokler bomo živeli v družbah, ki so organizirane po kapitalističnih principih, bo vsakih, ne vem, 20 let prišlo do take masovne desocializacije družbene reprodukcije in zdi se, da pač to pade ponavadi na ženske, ne na moške.
Zdaj, zadnja stvar, ki bi omenil, je pa to, da spet marksistični feminizem v nasprotju z ostalimi poskusi razumevanja spolne neenakosti nekako z lahkoto ugotovi, zakaj gospodinsko, skrbstveno delo in ostale oblike dela, ki jih neposreduje tržna menjava in ki jih ponavadi upravljajo ženske, niso plačene. Ne, niso nagrajene z mezdo oziroma s plačo. In to je zato, ker, tako čisto teoretsko, individualno oziroma privatno delo v kapitalizmu ne postane družbeno, ne postane del družbenega agregata, pač samo po sebi, ampak šele, če je namenjeno tržni menjavi. Torej, če je to delo, ki ga delajo, pač ne vem, če ženske, produkt tega dela zadobi blagovno obliko. In ker je ponavadi ne, pač to, da skrbiš, da likaš možu srajce in kuhaš večerje in skrbiš za otroke, ne dobi oblike blaga, ženske sistematično niso nagrajene za svoje delo, ki ga opravljajo in je zato to delo nevidno. Tako da moja, mogoče bi se tle ostavil, no pa če bo potem še kakšno vprašanje. Ja, jaz sem še eno, kaj pa se pravi, s trmoglavljanjem kapitalizma je konec neenakosti med spolom? Ja, vsekakor je ni. Ne. Zdaj, bojim se, da je spolna neenakost nekaj takega, ki pač se ne da zvesti, kot sem povedal, na razred ali pa na prehod v nek bolj egalitarni produkcijski način. Tako da, kot sem rekel, ne, nikakor ni res, da kot nekateri vulgarni marksisti mogoče pravijo, da pač, ko bomo prišli v socializem, bo pa spolna neenakost magično čez noč izginila. Pač ne bo, ne? Spolna neenakost in tudi druge oblike diskriminacije in druge oblike neenakosti nimajo nobene, torej ne izhajajo iz tega kapitalizma kot nekega vira vsega zlega. Kot sem rekel, kapitalizem samo pogojuje specifično pojavno obliko teh odnosov nadvlade, ki obstajajo pač že dolgo. Ok, nekateri odnosi nadvlade, kot je militantni rasizem, res vznikne šele z kapitalizmom, pač ne vem, suženstvo je obstajalo že v antični Grčiji in ni torej takrat ideološki odziv na obstoj suženstva ni bil militantni rasizem, ki poskuša utemeliti suženstvo z biološko inferiornostjo cele skupine ljudi. To se zgodi šele v kapitalizmu zaradi različnih razlogov, v katere verjetno ni smotrno iti na okrogli mizi, ki se posveča vprašanju spolne neenakosti. Kratka, hoče samo počrtati to dejstvo, da to, kar pravijo marksistični feministi in marksistične feministke, je, da pač spolna neenakost v kapitalizmu samo zadobi drugačno obliko, nikakor je kapitalizem ne izumla in na žalost nikakor ne bo odpravljena s koncem kapitalizma, če sploh da je pride do konca kapitalizma. Ok, kaj, imate še kakšno vprašanje? Ja. Sam, za tovariš Tiborja. Mislim, pač so se... Pa tvoj cilot na cel tvoj perspekt sem pač več kot jasno dal ve, da pač marksistični feminični predstav je pač debes predstav, ne. Ampak ena stvar me pa teži, ne. Tudi ne drugim kot študenta sociologije na filozofski fakulteti, bo što mogoče razbral, zakaj. Zakaj pa tem takim, če je marksistični predstav znotraj s feminizma, če tako se prejeno še je, zakaj pa tem prišlo v takoj pa razpadu nekdanje Jugoslavije, zakaj prišlo do tako imenovane enjoyizacije feminizma, ki se pač kakršnokoli emancipacija smeri spod se pač ozrača na, kako si prej sam gotovil, na pač nekaj čisto identitetna politika, ne, in pač ne, in pač tudi dosti krat za to vrsto feminizma to začine, da se povezuje z LGBT skupnostjo, ki se prav tako identitetno pač izrašuje od emancipacije drugih, se pravi, pač pretepljena ženska je pač čist nekaj druzek, kot pa ne vem, mož, ki ne vem, dela 8 ur za tekotni trakom. Kaj je šlo tu narobe, ker v bistvu, če pogledamo pa na naših, po dan-dansko fakultetah, dejansko marksistični feminizm ni več. Ampak so razne identitetni feminizmi, če čeva temu tebi, pač dosti krat tudi pod okriljem raznih nevladnih organizacij, mislim, what went wrong? Ja, to je pač zdaj eno tako vprašanje, na katerega vsi iščemo odgovor in hvala Bogu, pač odgovor, neki odgovorov je,
bojim se, da ne morem biti izčrpan v tako kratkem času, sploh če boste tudi kolegice prihodili pokomentirati to, ampak lahko pa rečem samo to. Zdaj, najprej je verjetno smiselno razdelati to razliko med intersekcionalnostjo pa identitetnimi politikami. Zdaj, intersekcionalnost se mi zdi, da je nek velik napredek od identitetnih politik. Identitetne politike mogoče jaz kritiziram, oziroma jih je smiselno kritizirati izključno in samo zato, ker so tako neven poskus raztegant liberalno demokracijo, formalno demokracijo, pač še na vse sfere družbenega življenja, pri čemer mimo grede se same ujamejo v nek paradoks, ko pravijo, da pač moramo slaviti razlike in identitete, ampak jaz ne vem čisto točno, pa mogoče mi lahko razloži, kaj pomeni, a je koherentno reči, da lahko jaz slavim svojo identiteto kot proletarac. Ne vem, zakaj bi kdo hotel slaviti razredno neenakost. Ne? Tako da jaz razumem, da lahko, in sem vsem zato, da ženske slavijo svojo razliko od moških, na primer, in ljudje različnih etničnih skupin enako, ne vem pa, zakaj bi delavci, ki so izkoriščeni, slavili to, da so izkoriščeni. Ampak, kot sem rekel, intersekcionalnost se mi zdi veliko boljši poskus nekega še vedno ne radikalnega ali pa eksplicitno radikalnega poskusa tematiziranja različnih odnosov nad vlade, zaradi tega, ker intersekcionalnost pravi v nasprotju z identitetnimi politikami, da torej se določene osi izkoriščanja križajo in da ljudje niso samo ali ženska, ali delavec, ali rasno, te besede spomniš uporabo, skratka etnično deprivilegirane skupine in tako naprej, ampak da so lahko vse to skupaj. Ne? In jaz v bistvu intersekcionalnost razumem kot neko dejstvo, ne kot teorijo, pač seveda dejstvo je, da smo izkoriščeni po različnih oseh, ampak moramo pa iti, kot sem rekel, naprej od tega en korak naprej, od tega, da sploh ja, na fakultetah, v tem postmodernističnem miljeju zahodnih univerz, ne govorimo samo o tem, kako se bomo znebili spolne neenakosti, tako da bomo artikulirali subjektivne diskurze in da bomo prespraševali oblastne odnose na ravni simbolnega, ampak je smiselno verjeten prijeti te odnose nad vlade pri njihovem materialnem korenu in jih tam pretresati in spreminjati, pač dejansko spreminjati, ne? Samo govoriti o njih. Jaz se bojim, da velikrat nam ne preostane drugega, kot da govorimo o njih, tako da dejmo, ampak mogoče je smiselno iti naprej od tega. Zdaj, to bolj pomembno vprašanje, ki pa ne upam nam v tako kratkem času odgovoriti, zakaj je prišlo tudi v Sloveniji, pa vse tudi drugota, ne, še toliko bolj do te postmodernistične reorientacije na fakultetah, tako, z ozirom na spolno neenakost, kot z ozirom na vse ostale pojave v družbah, to pa mogoče bolj po te okrogli mizi osebno, ker se mi zdi, da je bilo nefer, da bi jaz tukaj zasedil ves čas. Teda. Prosim, če imamo še nekaj zadovoljati. Ja, no, jaz bom rekla tako, meni je ta ena izmed teh treh tez ali predstav marksističnega feminizma, to je ta zadnja, ne, če ni artikulirana, ne obstaja, ne, je absolutno preživela. Dejstvo je, da danes, torej, če ti temeljiš na tem, da moraš izraziti, reči, jaz pa tega ne trpim, ne? Torej ne pomeni, da ne obstaja. Če govorimo konkreten primer, to je zelo fajn primer, nasilje v družini. Ne? V socializmu pa še prej naprej, to je bila privatna zadeva, to ni bila družbena zadeva. To ni bil problem. Če mož ženo tepo doma ali pa otroke, čujte, pred 1990. letom v Sloveniji ni bilo nasilja nad otroci. Garantirano vam povem, da ga ni bilo. Tudi če si je bilo, je moral biti kršen javni red in mir, drugač policija ni posegla. Danes je to družben problem. Družben problem. In je dejansko stvar človekovih pravic. In jaz najdem tu skupno točko. Vseh teh gibanj, ki so dejansko po 1990. letu, tudi v Sloveniji predvsem govorim, ta sprememba, je priznavanje človekovih pravic in uveljavljanje človekovih pravic, žensk, moških, ne vem, tujcev, otrok, kogarkoli, da je to temeljna stvar, na katerem lahko mi družbo gradimo. In zato tudi jaz predvidevam in tudi, rekla, v javnosti očite tudi ženskemu lobiju Slovenije ali posameznih drugih skupin, da se povezujemo in da smo proti družini in pro-homoseksualna organizacija, ki zagovarjamo. To so nasprotniki eni povedali.
na spletnih straneh, res skrbi, to ni moja. Ampak to je v bistvu nam v ponos, ne? Ker človekove pravice so tiste, ki nas družijo, razno razne skupine in za mene je to bistvo vsega. Rodimo se enaki, umremo enaki, vsi pridemo na svet goli, umremo brez bogatstva. Noben od nas ni faraon, da bi odnesel kaj sabo, grob. In za mene je to temelj vsega delovanja v življenju, kakorkoli obrnemo. Ne? Tako da z tega vidika mora reči, ima cmi ravno všeč. Čisto kratko, da sem se nismo narobo razumel, jaz sem to učitel ravno o tem ostalim izkusom. Ja, vse, jaz sem razumela. Okay. Jaz sem polemizirala s tem, ne z vami. Kakšno vprašanje? Zelo, ki sem malo vrila na to neformalno delo doma in v, ne, v obdobju pred krizo, v obdobju krize. No. Če pogledamo prve raziskave, ko so bile v Sloveniji narejene na to temo, mislim, da je bila prva leta 66, če se ne motam, Katja Boh je skratka to temo pripeljala v sociologijo. Od takrat naprej pa do danes vse študije, ki so narejene v Sloveniji, potrjujejo asimetrično delitev tega dela po spolu. Skratka, ženske je bistveno večji del opravijo v primerjavi z moškimi, sicer se je tekom desetletij je prišlo do nekih sprememb, ampak ne tako bistveni sprememb, ki bi zamajal to asimetrično delitev. Tako da to moramo vedeti, da v bistvu, jaz se pravim, sem brala to študijo iz leta 66, pa če ne bi vedela, da iz tega leta, bi se mislila, da berem študijo, ko so jo naredili, ne vem, dve leti nazaj. Ne? In kaj so še ugotovili leta 66 in kaj ugotovila, mislim, da katera od teh evropskih študij iz, ne vem, 26, tako, da so ženske v Sloveniji, med najbolj obremenjenimi, zaposlene ženske, med najbolj obremenjenimi z gospodinskim in skrbstvenim delom v primerjavi z ostalimi državami. Skratka EU, tista študija z leta 66, mislim, da je bilo njih 12 držav, druženega Rusija, ZDA, mislim, da je bilo ene 12 držav, koliko in skratka ženske v Sloveniji med najbolj obremenjenimi s tem skrbstvenim delom in skratka zato tudi te politike usklajevanja dela in družine, ne, zaenkrat ne vem, če so kaj, so prinesli kakšne bistvene rezultate. Kaj lahko je bilo slabše, no? Vedno je lahko še slabše, to je nedvomno. Če ne bi bilo tega, ja. No, to pa si bilo. Ja, jaz mislim za eno gospoda vezal, samo zaradi tega, ker nisem bil čisto pripričan, da sem najbolj jasno sporočilo predoljubil, da se morate razčistiti, prej do kakšne sklepe naredim. Ko ste polemizirali v tej zadnji treh točki, pa bi na tem mestu prosil, če lahko mogoče ponovim se narobo za prezir. To verjetno tisto, da... Če je artikuliran, ne? Tako, ja, da poststrukturalistični feminizem. Ja. Ok, in zdaj dejansko ste potem, če sem vas prvi razumel, se strinjali s tem, da še vedno obstaja, tudi če ni artikulirano? Ne, ravno polemiziram, ravno maksam, da ta tretja teza njegova danes ne drži več. Se pravi, da vi zastopate to, da če ni artikulirano, se potem ne obstaja. Ne, on ravno trdi, ne? Ne, poststrukturalistični feminist, zelo feministi. A pa vas ne jaz posel prvi. Ok, pa smo razjasnili. Pa smo razjasnili. Sem površno poslušala. Ja sem pa res nekaj da govoril. Ne. Ok, še kakšno? Ja, mene bi pa zanimalo, kaj si gospe mislite o ženskih kvotah. Politiki, da? Oboje. Ja, jaz mislim, da je to en nujen ukrep, s katerim pač dejansko lahko dosežeš neko uravnoteženost v procesih odločanja. Ker recimo Ormož, kak je to uvedla, že kar nekaj časa nazaj, v bistvu so učinki so pozitivni. Tako za, ne vem, za podjetje, za ne vem, profit, skratka, kot kažejo nam podatki, študije, stvari funkcionira. Najbolj še tudi
temu dodala. Ne? Dejstvo je, da če boste pravniki ali kogarkoli gledali, gre za diskriminatorni ukrep, bodo rekli. Ne? Res je. Ampak, glede na to, kako se življenje, torej spet govorimo o nečem, ne? Ti imaš neutralno zakonodajo, neutralni cilj, vsi smo enaki, ukrep je pa učinkuje različno. In ker je dejansko v praksi v zgodovini nazaj se je pokazalo v zadnjih 20 letih, ne, da po naravni poti bi mi v Sloveniji, na primer, res kvot, potrebovali 50 let, da bi imeli približno 30% zastopanost žensk v parlamentu. 50 let. In zato je bil to, in tudi v drugih državah dejansko danes prihaja do spoznanja, da po naravni poti, bom rekla, samo od sebe, se zgodijo zadeve zelo prepočasi. In da je dejansko tudi ekonomski učinek, analize ekonomske so dokazale, da če je več žensk v vodstvih podjetij, da je podjetje po vseh elementih učinkovitejše kot tista, ki nimajo žensk. To je, so na Norveškem naredili, to je na ameriška analiza pokazala. Torej, oni so dejansko tudi z tega ekonomskega učinka gledali. Če pa govorim o političnem življenju, ne, je pa gre preprosto za pravičnost. Na svetu, v Sloveniji in kjerkoli je približno skoraj več kot polovica prebivalcev žensk. In so popolnoma odrinjene od političnega odločanja. Vprašanje je zakaj? Kvota je mehanizem, instrument za to, da ti pripelješ več žensk v politiko. Ženske pa seveda po različnih zadevah se, glede na to, po podatkih, ne, da ovrednotim, na teden ženske porabijo 81 ur plačanega in neplačanega dela, moški 71. Od tega oni 2 uri več delajo plačanega dela, ženske ne. In če si ti obremenjen za kompletno skrbjo za družino, od otrok, vprašanje so ženska dela, skrbi za otroke, dokler so do detenega, potem pa skrbi za ostarele starše. To so podatki, to si nisem jaz mislila. Ne? Nobenega prehoda v mest ni v skrbi, vedno je, obstaja neka skrb. Ne? Torej nimaš še toliko moči, da bi se v teh neformalnih krogih, kjer se politika odvija, kjer se odloča in da bi dejansko na ta način prišel. Torej kvota je pozitivna, to je ukrep pozitivne diskriminacije in se je do zdaj pokazal še vse posod kot dober. Da je temu res tako, je zadnja odločitev Evropskega parlamenta in v bistvu ne nazadnje Evropske komisije, da uvede kvote v nadzornih svetih, torej neizvršne funkcije v nadzornih svetih in ne nazadnje tudi odločitev kanclerke Angele Merkel, zelo naprednega, ali pa bomo rekel uspešnega, ne naprednega gospodarstva, kjer je zdaj v koaliciji z socialnimi demokrati pristala na kvote, eno leto nazaj je nasprotovala. Torej, vedno mora biti neki, veste, push faktor, ne, da te pritegne k temu, da pač spremeniš odločitev. Dejansko gre za politično odločitev, da pač uveljaviš, daš možnost tudi tistemu spolu, ki nima drugače enakih možnosti. Mene pa zanima, če imate kakšne izdatke, kako se v bistvu, če se izboljša v bistvu in kako se izboljša položaj večine žensk, če dobimo večjo zastopanost žensk na najvišjih odločevalskih položajih, se pravi recimo več žensk v politiki, ali to sploh kako in kako vpliva na življenja večine žensk, prav recimo ženske, ki so srednjih in nižjih razredov, če imate kakšne podatke o tem? Podatki ne obstajajo, da bi zdaj merili to. Ne? To je enako, veste, kot bom vam povedala, udeležba žensk v politiki, kjerkoli, na vseh sferah odločanja, je preprosto, tako sem vam rekla, je stvar pravičnosti, pravične družbe. Enako, če mi govorimo o invalidih in ukrepih za invalide, pa jih ne poslušamo, pa ne razmišljamo o njihovih potrebah. Enako je z ženskami. Ženske družbi pač smo, imamo določeno funkcijo, delamo, smo in v družini in v družbenem življenju, torej nas je treba vse skupaj poslušati. Enako govorim od invalidov do vseh skupin, tako je tudi z ženskami. Ne? In dejstvo je, da vse napredne družbe in bom rekla bogate družbe, kar so predvsem skandinavske, imajo najvišjo stopnjo zastopanosti žensk v politiki in pri odločanju na vseh ravneh. Kar pomeni, da je treba poslušati vse ljudi različnih vrst, tudi spola, zato da je družba bogatejša, da živimo v Sloveniji, seveda to zaenkrat nažalost nismo.
To pa podatki kaže, ne? Na različnih področjih. Mogoče še kakšen komentar, kar drugač bi še nekaj vprašala. Namreč skrbi me to, ne, da ženske višjih razredov imajo nekoliko drugačne cilje in interese. Skozi zgodovino kaže, da te ženske višjih razredov so se recimo bolj zauzemale za recimo zastopanost v politiki, za možnost do izobrazbe, medtem ko večina žensk, ko so kadirovske ženske, njihov boj je tekom ločeno, da tega, ker so imeli drugačne interese. In se ta interes je bil enako prečeno, zato da se lahko sploh preživela. In ne, zaradi tega sem jaz postavila to vprašanje. Ali povečanje števila žensk na najvišjih položajih sploh spremeni kar koli za večino žensk? Po mojem spremeni. Zato, ker gledajte, v zakonodajnem procesu, v odločanju v lokalni skupnosti, kjerkoli so v podjetjih, razmišljajo drugače kot moški. In ta dvojnost, to skupno sodelovanje bogati družbo vedno. Jaz ne razumem, da enostavno lahko ocenjujemo razmišljanje moških kot, pa ne zdaj razmišljati, lepo vas prosim, vedno kadarkoli o tem govorimo ali pa razpravljamo, vedno mislim, da sem sovražnica moških in da in tako je afront prisotnih, ne, jaz pa nisem tak, ali pa kaj vi mislite, ne govorim o tem, jaz govorim z distance in z dejansko analitičnim pristopom, ne čustveno osebno. Dejstvo je, da to dejansko kažejo zadeve in večja pletenost in ne nazadnje stereotipno razmišljanje. Ne. Noben ne razmišlja, da imamo danes v Sloveniji, z redko izjemo zdaj državnega zbora, ne, prevlada moških. A je ta politika v redu? Za vse nas, če nas ni pri odločanju. A je v redu? Mi imamo 10 občin, kjer nima niti ene ženske v občinskem svetu. Imamo samo 10 ali 12 županj, kar je 5% vseh županskih. Tam se dela politika. Tam je denar, tam je oblast, tam je moč. Žensk pa ni tam zraven. A smo res dobre samo zato, da smo servisna zadeva. Servisna, podporna, vem, tri bogale hiše, še vedno je ta prispodoba tista, ki smo ženske. Vse je lahko, ni problem. Ampak treba imeti možnost tudi na drugem področju. Ne? In ne nazadnje, ne smemo nekaj pozabiti. Ekonomska samostojnost žensk je danes temelj vsej samostojnosti žensk. Če tega ni, nam nič ne pomaga, na nič nobenih drugih področjih. In to je to. To je marsikaj se skriva to. No, to je enakega plačila. Ne? Saj ne nazadnje, če pogledate boj, bom rekla, v 8. marec, kako se je začel kot mednarodni praznik, ženske so se zbunile, zahtevale enako plačilo za enako delo. Pa 8-urni delovnik in tak dalje, to so bile tekstilne delovke. To, mislim, nastaja vedno iz nuje, iz potrebe eksistenčnega preživetja, ne? Vedno nastaja ta boj iz tega. Ne? Tako da danes se je oblika spremenila, ne? Danes se je oblika boja spremenila, ni več takšna, kot je bila. Ampak vedno je, eni mislijo, da je dejansko pri nas, če imamo volilno pravico, ker slišite različne razmišljanje, ne? Če imamo volilno pravico, ne, kaj bi pa zdaj rade? Ne? Ali pa kaj je dodana vrednost, da imamo več žensk v občinski politiki? Mi smo prijavili en projekt, ki je bil evalvator, evalvacije so napisali, kaj pa je to dolgoročno dodana vrednost? Jaz bom vprašal obratno, kakšna je bila dolgoročno dodana vrednost, da so ženske v Sloveniji dobile v Jugoslaviji 1946. leta volilno pravico? Kakšna je dolgoročno? Definitivno je pravična, če gledaš vidika oblikovanja pravične družbe, kjer smo vsi sodelujemo, je to pravična zadeva. Ne? Ampak kakšna je pa zdaj dodana vrednost, da ti lahko materializiraš? Ne? Pa so zdaj spet pri zgodbi. Ne? A se da res vse materialno vrednotiti? Ne? Ekonomski učinki in tak dalje. Ne, časi gre za zelo preproste vrednostne. Ne? Vrednostna opredelitev. Kdo sestavlja to družbo in kaj je za nas vse dobro. Ne? In kdo pri tem sodeluje. Ja, jaz bi mogoče tudi izpostavila te stvari. Sigurno je recimo pozicije romske ženske, mlade romske ženske, brez izobrazbe, čist drugačna, kot je recimo vaša pozicija ali pa moja pozicija. Sigurno. Ne? In tudi pa pridemo do intersekcionalnosti. Ne? Jaz mislim, da mi s kvotami vsem, jaz napravljam, je to najboljši možen način. Ne? Je pa eden izmed načinov, ki se je zaenkrat izkazal kot dokaj uspešen način,
Seveda je pa vprašanje, kako so potem različni interesi različnih skupin zastopani. To pa je res. In recimo, jaz sem sodelovala raziskovalno pri enem projektu, kjer sem imela možnost se pogovarjati z različnimi ženskami. In recimo v romskih naseljih so seveda čist neke druge zgodbe v ospredju. Ne vem, dostop do pitne vode je prva stvar. Medtem, ko se recimo vi ne vprašate, ali pa jaz ne vprašam zdaj, meni treba je zjutraj 2 km do te prvega potoka po neko vodo. Ne? Ali pa, skratka, tukaj so te razlike. Ne? In zato jaz pač mislim, da vsem pa, da se pa z nekimi takimi politikami pa da nekaj doseči, ne? Nekaj spremeniti. In kar se pa tiče enakega plačila za enako delo, pa mislim, da tudi medika lahko ve, tukaj bi jaz rada pripomnila, ker se blazno ne, se zdaj pojavljajo te neke številke, kako recimo Slovenija v primerjavi z EU ne, ima eno najnižjih stopenj plačne razlike. Ne, v razdeli gender pay gap je najnižji, tam okrog 2% ne bi bil. Ne. No, ampak če pogledamo mi natančnejše analize in študije, ne, ki nam pokaže recimo konkretno profesor Aleksandra Kanjo-Vrčila je sodelovala v eni izmed teh študij, kjer so dokazali, da se od leta 1993 do 2007 plačna vrzel v Sloveniji povečuje. Ne, in da je tam čez 20%. Ne, tako da, ampak je seveda, kako se merijo podatki, ne, to se mi zdi tudi bistvenega pomena, tudi recimo poraba časa, pa zdaj, a mi gledamo poraba časa, ki smo prej govorili o tem neformalnem skrbstvenem delu, a mi gledamo zdaj v populaciji, ne vem, od 15 do 70 let, ali gledamo, ne vem, populacijo, ki je zaposlena, populacijo, ki je zaposlena in ima družino, skratka. In te, ne, tudi znotraj teh številk so tudi neke zgodbe, ne, in moramo, ne, treba biti zelo pazljivi. In ravno pri tej analizi smo v bistvu ugotovili, kako se da, ne s podatki manipulirati, ampak kako lahko različne stvari dobiš. Če gledaš recimo plačna vrzel na ravni celotne populacije, ali pa če gledaš potem prav po dejavnostih, ne, na delovnem po delovnem mestu, ne, tam se pa pokaže v bistvu dejanske razlike. Ne. Tako sem to, ko sem hotel v bistvu neko dopolnilo. Ja, še od tej si bilo, ali jaz, to mimo. Ja, ja, mislim, ne, sem mislim, če bomo še dobro. Ne, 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 ok. In v bistvu, jaz sem eno vprašanje, ki je zelo podobno vprašanje, ki je prej zastavil kolegica. No, tvoja rešica. Kakorkoli že. Prej me malo zbodo, ko sem meni pač recimo pozitivno Slovenijo kot pač primer, kjer je bil pač največ ženskih kandidat, ne, za poslansko mesto ali kaj razga. Za državni zbor? Ja, za državni zbor. Izvoljeni. Ja. Jaz sem pod tvojim problem z njimi, ker dejansko oni koalice pač pod vodstvom, druga koalice pod vodstvom Pozitivne Slovenije dejansko še vedno nadaljuje svoj neoliberalni pogrom na to državo. Za eno razliko, ne. V bistvu tako uporablja pač minimalno demagogije, ker recimo je bilo vse pri Janši, čeprav je bil bebec, je pa znal vsega se govoriti. Pahor je bil prav tako nekaj predivno sprejeten, ampak je bil še bilo tako govorec. Pač trenutna garnitura v polno pozitivni Sloveniji odkrito pač zagovarja pač nevidna roka trga in tako dalje. Se mogoče zdi, da pač to, da recimo kvote, se mogoče zdi to, da kvote pa res mogoče ne rešujejo pač moše gospodstva politiki, ker jaz nekako bojim, da trenutna premijerka bolj zagovarja politiko svojega pač prijateljnika, ki je trenutno pač župan Ljubljane. To je ena stvar. Druga stvar, en izmed trudnih krivo, pač predlagam osnutek Zvisa, ki je predvsej dvignil prahu med angažiranimi študenti in študenti, ne.
Jaz se bojim, da bo, če bo ta zvis obveljal, ne, bo dejansko, s tem, ko bo dejansko manj študentov prišlo skositev na faks, ne, bo dejansko tudi manj žensk s tem in s tem bo tudi manj izobraženih žensk dolgoročno. In za pač artikuliran upor, če že hočemo govoriti o marksističnem feminizmu, rajmo tudi izobražene ženske. Najprej na prvo odgovorim, jaz nisem podala nobenega osebnega odnosa do pozitivnosti. Ne, da ne bom napačna, jaz sem absolutno gledala samo, dala za primerjavo, kaj se da narediti. Kaj se da narediti? Z voljo političke, za vse je potrebna politična volja. Da karkoli spreminjamo in stranke mora znotraj. In tu je bila politična volja. Če gledam Janšo, SDS v zadnjih letih je pripeljal tako malo žensk, eno, dve, ali pa če ne bi bilo kvot, nobene. To je dokaz, ker vam lahko pokažem od Ljudske stranke naprej, ki je prišla tokrat v parlament brez ene ženske. Ne glede, da je veljala kvota. Brez ene, ampak potem je seveda z kombinacijami odstopi in tak dalje prišla ena noter, ne. Ampak brez ene ženske. Torej, kvota ne deluje vedno, ne. Že to vam hočem povedati. Je ena možnost, ampak pozitivno Slovenijo sem dala izključno kot primer odnosa, kako lahko ti pripelješ in je pripeljala več žensk v zgodovini vse politične stranke. Samo toliko v to. Drugo okolj zaposlovanja, mislim okolj tega vašega tega zakona. Dejstvo je, da po podatkih, ne, je malo manj kot polovica študentk vpisanih v ta visoko, vse te stopnje po podatkih, da jih pa zaključi študij več kot polovica, ne, okrog 60% je diplomant. Z tega vidika ste moški v slabšem položaju, ne. To je dejstvo. Ja, je, podatki to kažejo, ne. Torej, ta zakon je pa dejstvo res to, kar ste rekli, mislim, to je sploh ni dileme, ne. Čim ti postaviš neke pogoje in treba izpolnjevati ali denarne ali kak drugačne, seveda se bo pokazalo, da bodo ali ženske iz revnejših družin, ne, ali da bodo dejansko padle skozi. Ta dilema, glede na to, da je približno pol, ne, vpisanih, da ne govorim za teh malih procentih študentov in študent, ne, se lahko bo na oba učinkovalo slabo, ne, definitivno. Ker bo tu razslojevanje, še ono bogate in revne. Tiste, ki so bolj oddaljeni, tisti, ki so manj oddaljeni od centrov izobraževalnih, ne, univerz in tako dalje. Tako da tu mislim, tu nimamo dileme, jaz se absolutno strinjam. Ja, hvala. Mogoče sam bolj opaska, no, za tovariška in tovaršicev na moje levi, pa tudi za vse. Se mi zdi, da smo mogoče v zadnjih parih minutah zabili na eno tako malo bolj mračno pot, ko smo se začeli spraševati, kakšne posledice in politične in gospodarske imajo ženske kvote in pa, ko smo začeli nekako korelacijo omenjati s kozacijo, se pravi v smislu, pa ne da je naroga, ampak je bilo rečeno v skandinavskih državah, ko imamo več žensk in gledajte, kako so lepo bogati, ne. In jaz bi mogoče celo rekel, da je do neke mere čisto korelacija in da je celo obrnena, zaradi tega, ker imajo te osnovne neke materialne pogoje zadoščene, imajo več prostora za cvetenje celotne družbe in ki je seveda pogojena tudi s tem svojo enakopravnostjo. In bi sam izpostavil tukaj, se mi zdi bistvenega pomena, no, da se spraševanje ali kvota žensk ali v podjetjih ali v državi pripomore k večjim dobičkom ali pa k boljšim, mislim, zaradi tega, ker se je v to varianto, ne, kako to pripomore in kako bomo zdaj to pokazali, recimo, ja, Skandinavija je bogata, super, nekje druge je firma bolj uspešno posluje, smo slišali, ženske razmišljajo na drugačen način, to je čisto ena druga zadeva, ampak pustimo to za enkrat. Sam to, no, mislim, verjetno je za uspeh družbe smiselno, da so vsi enakopravni, tako ženske in moški, brez da bi mogli to upravičevati z nekim ekonomskim kazalcem ali pa kazalcem uspešnosti podjetja, ne. Mislim, da je enakopravnost pač eden od pogojev, če si predstavljamo zacvetenje neke družbe napram drugi, če že moramo dati neko družbo v primerjavo. Sam toliko, no, upam, da smo na poti iz tega tunela, zdaj v katerega smo malo zašli. Ja, se vidim, ne narušam. Ja, ne, se nekaj jih je. Zato ne bo se lukije, ampak. Maš še kdaj kakšno vprašanje?
Ne, zdaj se absolutno strinjam. Mislim, da se tukaj ni nobene dileme. Nedvomno. Res pa je, no, to bi jaz rada dodala, da zdaj, ko se tako kompletamo s to krizo in s temi protikriznimi ukrepi, še posebej s krize, skratka, krize je tudi en tak zelo priročen neko upravičilo, češ kaj se bomo zdaj sploh še ukvarjali za napostjo spolov, ki se seveda v Sloveniji vedno nekaj zvede pač na zadevo, s katero se ukvarjajo ženske in se tiče samo žensk, ne? Kaj se misli, da pač ni tako, no? Ampak vsega, kriza je en tak priročen izgovor, da kaj bi se zdaj ukvarjali, vse konc koncev zakonodajo imamo, v ustavi je zapisano, imamo zakon o enakih možnostih, in tako naprej, čeprav po drugi strani pa vidimo, ne vem, zakon o enakosti spolov je padel prejšnji teden. Analiza nam je pokazala, da v bistvu se je položaj žensk, ni se bistveno poslabšal, ampak se je poslabšal. Skratka, če bi tako pogledali, ne vem, zadnjih 10-15 let, bi videli tako, da mic po mic se položaj žensk poslabšuje, oziroma enakost spolov nekak lahko govorimo o večji neenakosti. Čeprav nam podatki pa kažejo, da prihaja do izravnavanja razlik v času krize, ampak to ni rezultat ali pa posledica neenakosti, ampak kvečemu neenakosti spolov posledica, ne vem, zviševanja brezposelnosti in tako naprej. Tako da mislim, da moramo biti tudi tukaj malo pozorni, skratka, enakost spolov v Sloveniji je že prej bila marginalizirana tema, zdaj mislim, da je sploh ni, ker je treba pač reševati banke in še kaj vse. Skratka, tako mislim, da je tudi en tak priročen izgovor, ker pač enakost spolov, politike enakosti spolov, to nikoli bila, nikoli bo to na politični agendi. Prav zares, razen če ni bilo Evropske unije, zaradi katere je potreba sprejeti, se prilagoditi pravni red. Moje je to vprašanje za bolj sindikalistiko. Zdaj nisem reč sindikalistiko. Ampak vam bojo te izkušnje. Ja, to pa ja. Mene je to v bistvu takrat zanimil ta ukrep za zaposlovanje mladih. Oprostitev prispevkov ali kako že bilo. V bistvu takrat sem se spraševal, a je to res tako agregatno gledano pozitiven ukrep? Ker v bistvu na nek način te prispevke nekdo bo mogel zdaj plačati, se konc koncev zdaj so nekaj težne povišovanje v živoš čas. Ampak zdaj sem pa še malo drugače pomislil, mogoče sploh v luči tega, da smo rekli, da ženske recimo so bolj udeležene v javnem sektorju, potem tudi več teh transferjev, seveda upravičeno, gre v to smer. V bistvu, a ne bi potem ta ukrep bil še direktno škodljiv, zato ker konc koncev s tem oproščenjem davkov oziroma prispevkov, more to neko drugod prideti oziroma se te večja ta luknja, ki pa potem lahko samo škodi. Eno politično gledano, če človek vodi državo ali pa kakorkoli tudi družbeno gledano, kaj je boljše, ali imaš nezaposlenega človeka na borzi, ki je doštudiral in ki nima kaj početi. In ima določene tudi socialne pravice. Ali je boljše tega aktivirati, pa ima gospodarstvo ali pa ne gospodarstvo, kakorkoli, pač delodajalci nekaj od tega in je družbi nekaj. To samo za to razliko v plačilu prispevkov. Potem je seveda večja dodana vrednost, če nekdo počne nekaj dela, nekaj proizvaja ali storitev ali karkoli. Z tega vidika je seveda boljše. In ne nazadnje tudi iz političnega vidika. Nasplošno gre za ukrep samo za 2 leti, zaposlitev bo pa za nedoločen čas. Torej pomeni, da gre za kratkotrajno neko spodbudo, zato za prvo zaposlovanje, potem pa se potem že to izravna. Jaz sem takrat še pomislek ta, da v bistvu, a imamo sploh neto zdaj večanje zaposlitve, to pomeni pač, da nekaj, kar delavca, ki je starejši, bo šel ven, oziroma ga bojo lahko celo odpustili, da bo zdaj nekega mladega, a je sploh neto tle korist mogoče za družbo ali pa delovski razred? Veste, kaj je največji problem? Največji problem je, in to tudi zunaj ugotavljajo, je zviševanje starosti za upokojitev. In tu nastaja blastna razlika. Po eni strani imaš spodbude za mlade, kar je prav, zato ker je treba zadeve, ampak mislim, Velika Britanija je že sprejela 68 let za pogoj, za starost. Ker pri nas pa v Sloveniji po 40. letu že veljaš za starega. Na zavodu za poslovanje delodajalci bojo vedno, in nažalost je to tak,
In ti na koncu ostane cela skupina ljudi po 10-15 let brez eksistence. Definitivno brez. Poznam ljudi, ki so to počeli. 10 do 15 let nobenega noče zaposliti, postaja socialni problem, ne? V resnici postaja socialni problem in zviševanje te starosti je ta razlika še večja. Ne? Tako da je vprašanje, ne? Je treba dejansko pogledati to način zaposlovanja za vse skupine, ne? V resnici. Ampak če ugotoviš, da je stopnja brezposelnosti, če se država odločila, da je stopnja brezposelnosti mladih tako visoka, ne? In izobraženih tudi predvsem tudi, da je treba storiti, se ja strinjam, da je to ukrep pozitivne diskriminacije, da pač je ta skupina preferirana. Ne? In to, vedno boste imeli nekaj takega, vedno. Ne? Vedno je neka določena skupina. Ne? Ampak sve to treba opredeliti in je pa stvar debate. Ne? Koga voli, koga manj. Ne? Še kdo? Pa smo zaključili, hvala, ki ste prišli in se vidimo na naslednji emisiji.